Pozdravljeni, spretni prstki. Sreda je in spet smo skupaj. Kot sva z Mašo povedali že prejšnjo oddajo, bomo danes izdelovali zimsko lučko. Maša, če si zato bi našim gledalcem kar povedali, kaj za zimsko lučko potrebujemo. Za izdelavo potrebujemo kozarec za vlaganje, črn trši papir, rumen mehkejši papir, obojestranski selotejp, univerzalno lepilo, svinčnik, škarje, olfanož in luknjač zvezdice. Najbolje je, da z delom kar pričneva. Spet bomo reciklirali en takle kozarec, ki ga včasih zavržemo, in sicer tako, da bomo najprej tale trak, ki je malce daljši, od kozarca bo Maša najprej pomerila in odrezala na primerno dolžino, tako da bosta se pokrivala za enih 5 milimetrov. Boš Maša takole stisnila, pa tam, kjer prideta skupaj, takole malce, a gre takole 5. Ja, v redu bo. tam je črtica in Maša, sedaj boš po tisti črtici poskušala tale trak ravno odrezati. Če pa ne bo šlo, si pa še takole malce pomagajva, niva ravnila seboj, pa si malce zarišiva, pa boš odrezala trakec. Izdelali bova tako nočno vasico z zvezdicami in ko bomo v tem steklenem kozarcu potem prižgali čajno lučko, se bo čez okenca lepo svetila svetloba in nam razveseljevala oziroma lepšala te dolge zimske večere. Tako, Maša, sedaj pa na ta trakec poljubno nariši vasico, mogoče kakšno smrečico, nekaj hišic, kakšen hribček. Tako, črna je pa zato, ker sva rekli, da bo to vasica po noči, ki jo bo svetloba oziroma lučka iz notranjosti osvetljevala, hkrati pa nam bo dajala en tak prijeten zimski motiv. Maša bo sedaj narisala. Pazite, da na spodnjem robu ostaja s temi našimi hribčki vsaj kakšen centimeter. Maša, poskušaj risati tako, da boš risala do višine traku, pa rajši spodaj delaj večji hribček. To pa zato, da bova lahko potem spodaj prilepili selotejp, s katerim bova tole naš papir, tole našo vasico prilepili na kozarec. A potem to izbrišem? Ni potrebno zbrisati, ti samo na novo začni malce višje, mogoče tukaj le pri 2 centimetrih. Se boš vedela, da te smrečice ne boš rezala, to bo pa potem na notranjo stran obrnjeno in se ne bo nič videlo. Mogoče bi ti morala to že na začetku povedati. Tako. Pri risanju te vasice si res dajte domišljiji čisto svojo pot. Lahko, če komu niso všeč hiške, nariše tudi samo gozd. Ali pa samo hiške brez dreves. Skratka, motiv, ki je všeč njemu. Lahko pa si nariše celo mesto z nekaj stolpnicami, mogoče ste spretni in narišete še grad na hribčku. Skratka, naredite eno tako prijetno naselje, ki ga, in ker bo črno, bomo rekli, da ga je obdala noč. Zimski večeri pa so res dolgi in včasih je igranje ali pa prebiranje kakšne knjige ob takšnih doma narejenih lučkah da še poseben čar kakšnemu večeru. Pa s čim manj kakšnimi preveč drobnimi detalji, a ne? Zato, da bo potem stvar zelo, ker moraš pri risanju, skratka te vasice, je treba paziti na to, da bomo potem to vasico lahko izrezali, a ne? Ker samo narisana nam ne bo prinesla nobenih takšnih, da se bo potem plamenček oziroma svetloba čez njo lepo videla. Vrat zagotovo ne bova izrezali, a ne? Izrezali bova samo, kar pusti vrata. Ti jih ne boš izrezali, sama pa ti bom pomagala potem z olfanožem, skratka, odrasli boste otrokom, Maša, ti pa kar riši. Odrasli boste otrokom pomagali z olfanožem izrezati potem tiste drobne odprtine, ki jih s škaricami ne bodo mogli izrezati. Svinčnik se na črni podlagi dobro pozna, tako da se da izrezati našo vasico.
Pa bom tu dala hišo malo bliže drevesu, da mi bo raznoliko. Da bo raznoliko. Samo pravim, pri risanju je treba paziti tako, da boš videla, da lahko izrežeš stvari, a ne? Tako, mogoče bi mama kakšen kozarec od kumaric zavrgla, pa ga bomo porabili za našo lučko, če pa imamo teh lučk še več, pa je potem soba ali pa prostor, v katerem jih prižgemo, še lepši. Lahko pa takšno lučko postavimo tudi na okno, na zunanjo stran, pa se nam ne bo nič vnelo in tudi ogenjček se bo obdržal, ker je kozarec zadosti visok in ga veter ne more ugasniti plamenčka. Potem pa imajo te lepe svetlobe vsi nekaj. Tako, v tem primeru Sosedje imajo in mi. potem še sosedje in mi nekaj od te lepe svetlobe. Pa je mogoče pogled na tako lučko razveseli kakšno srce. Tako. Tukaj na koncu pa paziš, da spet izrežeš približno enako visoko, kot si na drugi strani. Skratka, hribček narediš, da pride potem hribček tako, ko bo papir objel kozarec, da se bo lepo zlepil. Skratka, ne narišeš na robu čisto hiške ali pa ne narišeš čisto smrečice, ampak spet malce hribčka. Tako. Tako. Sedaj bo Maša tole izrezala. Ali pa tele druge škarje, katere ti lepše sedajo na roko. Rajše večje. Pa te odvečne delčke, ki nastanejo, ker izrezujemo sproti, zato da nas ne ovirajo, ko izrezujemo te drobne stvari. Tako, pa boš smrečico veliko lažje izrezala. Boš lažje mogoče z malo manjšimi škarjicami. Ne, Ne? to je kar v redu. Včasih so pri teh drobnih stvarih kakšne manjše škarje, lažje z njimi rokujemo. Bom pa Poskusi, saj niso bistveno manjše, ampak mogoče. Pa ja, te bojo kar v redu. Tako se boš videla, ko bo prva smrečica zrezana, boš dobila en tak občutek, pa bo potem veliko lažje rezati naprej. Tako, Maša točno ve, sedaj si bo te velike delčke si bo izrezala in bo potem te drobne detajle izrezala lažje, ker bodo s škarjami lažje dosegljivi. Pa še naprej. Takšna zimska lučka je v teh časih primerna tudi za darilo, mogoče babici, prijateljici, mamici, skratka. Lahko pa tudi nekomu samo zato, da mu polepšamo dan. Bom kar stran Kar odrezala. stran, tako, pa potem z dveh strani trikotniček in je naša smrečica izrezana. Sedaj sledi pa hišica in hišica na enak način, a ne? To se pravi, najprej jo boš verjetno zarezala pri streščici in potem te trikotnike naprej. Smrečica je že, sedaj pa hišica.
smrečice so malo težje za obrezati, zaradi tega, ker imajo več. Ja, ti si narisala take drobne smrečice, take, ki Ja. imajo krošnjo kar narezljano, gosto. Takšno je potem malce težje smrečico izrezati, oziroma malce več časa porabimo, pa nič za to. Ustvarjamo tudi zato, da si zapolnimo prosti čas s takšnimi lepimi stvarmi in ob tem malce klepetamo, pa je potem večer lažji in lepši. Sedaj hišica, strešice, tako, takšno prijetno majhno vasico je Maša narisala, sedaj pa jo bo še izrezala. Pri rezanju okenc pa ti bom pomagala sama, ker je z olfa nožem malce težje rokovati, predvsem pa s škarjami. Otroci nekako kar z olfa nožem pa se mi zdi, da je potrebno, da je zraven odrasla oseba. Da z njim rokujejo odrasle roke. Je Maša že dobila malce prakse, kako izrezati smrečico, je res zaradi svoje oblike mogoče malce težje za izrezati. Tako, takšne hiške na hribčkih, prijazne hiške. Sedaj pa zdaj prije pa najbolj kompliciran del, ker sta smrečica in hišica blizu skupaj, a ne? Ja. Bo tale del kar malce bolj komplicirano za zrezati. Samo Maša je natančna, kar se tega tiče, in tudi spretna, in bo to šlo. Mora je prvo izrezala del pri hišici. Pa potem še ta mali del pri smrečici. Lažje je, da bo potem lažje pač izrezati smrečico. Smrečica. Uporabimo pa potem za te lučke čisto navadne čajne svečke s plamenom, če pa imate doma celo čajne svečke, ki so električne, pa lahko v ta kozarec postavite potem tudi to svečko in bo ravno tako dajala tako prijetno svetlobo, malce drugačno kot navadne lučke. Super. Maša je v vsaki hišici narisala še dimnik, da se lahko grejejo, še posebej po zimi. Je kar fino, da smo na toplem. Vzamemo v roke kakšno knjigo. Kaj pa, Maša, ti delaš, ko se znoči, ker je sedaj že kar hitro tema? Kakšno domačo nalogo? Ja, domačo nalogo večinoma vsak dan, no, vsak dan, Kadar so. razen kadar jih ni. Drugače pa grem kar zgodaj, ali pa ne tako zgodaj, odvisno pač od tega, kako naporno imam. Počivat. Spat pa... Še kakšno knjigo v postelji malce prebereš, tako po zimi prav lepo paše. Najraje berem ta debele knjige, ker so... Posebej po večini so debelejše knjige malo bolj zanimive od tistih tankih. No, vsaj za Prinašajo mene. bolj kompleksne zgodbe. Veš, ti si starejša in sedaj že raje prebiraš takšne knjige, ko si pa bila mlajša. Sem pa brala. Ja, pa je slikanico bilo tudi luštno pred spanjem prebrati, ko si celo zgodbo izvedel še isti večer, ne? Ja. Zdaj pa že lažje slediš zgodbi, tudi če knjigo prebereš v večih dneh. Zato je pač potrebno biti malce starejši. Čeprav jaz kar hitro berem knjige in Rada bereš? ja, zelo. Pač knjige so tak lepa stvar. Nas popeljejo čisto v drug svet lahko. Ja.
najlepše si je predstavljati dogodke v knjigi. Ker si jih lahko potem predstavljaš čisto po svoje. Ja, ne? Kadar gledamo risanko ali pa film, nam nekako režiser predstavi svojo domišljijo, kako si on predstavlja zgodbo, če pa bereš knjigo, si pa res lahko junake narediš čisto po svoji meri, z malce opisa v knjigi, ampak predstavljajo zgodbo si potem, tudi sama sem brala točno na ta način kot otrok, pa še danes je tako, da ko berem, si predstavljam kar svoj film, no, tako nekako domišljija dela. To je Se mi res, zdi, da je ja. potem doživetje knjige tako čisto drugačno, ne samo neka nuja, ampak res potreba, da knjigo prebereš in da uživaš v branju, ne, ker nam širi obzorja. Zato je pa pomembno, da izbereš pravo knjigo. Če ti knjiga ni zanimiva, je bolje, da jo kar zapreš. Tako, mogoče pa ti bo potem zanimiva kdaj v kakšnem drugem obdobju. Skratka, v tistem obdobju, ko si jo vzel v roke, če ti ni zanimiva, je toliko dobrih knjig napisanih, da je bolje, da poiščeš knjigo, ki ti je všeč in jo z užitkom prebereš, ne? Ja. Branje knjig nam mora biti res v užitek in v... Ne v prisilo. Tako, ne v prisilo. Čeprav včasih je v šoli potrebno pa kakšno knjigo tudi, ki nam ni preveč všeč, prebrati, pa čisto zaradi splošnega znanja in zaradi tega, da jo poznamo, da poznamo avtorje, predvsem te naše slovenske avtorje, ki jih včasih kar malce zanemarimo, pa so odlični pisatelji in ustvarjajo odlično literaturo. Tako za otroke, kot tudi za odrasle. To je res. Tako da, če pogledamo čez to, pa je potem lažje kakšno domače branje tudi prebrati. Ja. Sedaj nama je ostala pa samo še ena hiška za izrezati. In bo tale Mašina vasica pripravljena, da ji bom sama izrezala okenca. Maša pa bo medtem s temle luknjačem izrezala zvezdice. Če nimate luknjača, nič za to, zvezdice lahko izrežete tudi na roke in jih potem pripravite, da bo lučka tako jasno noč. Ta hiška bo pa kar brez dimnika. Bo pa brez dimnik dimnika. odpadal. Nič hudega. Tako. Vasica je skoraj končana, samo okenca je še izrežemo. Ti pa boš, Maša, tale papirček črn bova malo pospravili, ti boš si pripravila zvezdice, sama pa ti bom izrezala še okenca z olfa nožem. Kot sem rekla, z olfa nožem res naj doma upravlja odrasla oseba. Tole si res tako filigransko na drobno narezala, Maša, da bo mogla biti prav pozorna, da ne bom ti pokvarila tehle lepih hišk z izrezovanjem okenc. Čez okenca pa bo potem svetila lučka, zato je fino, da jih naše hiške imajo. Bova lepo stran izrezala še enkrat. Malce več je rezlanja, lahko pa ob tem rezlanju tudi malce klepetamo, kar pa ni nič narobe. Zvezdice bova potem prilepili z univerzalnim lepilom, tale trakec oziroma tole vasico pa z... Si bom malce pomagala škaricami, da odstranim tole okence. Pa ima ena hiška že okence, pa še dve, pa bo šlo. In v tejle vasici, po moje, Maša, ko si jo ti naredila, živijo sami prijazni ljudje. Bi bilo lepo. Sami v redu sosedi. Takole smo, sedaj pa lahko kar, po moje, imaš dovolj zvezdic, ker jih ne bova potrebovali tako veliko, ti si samo sedaj odpri tale luknjač, pa tehle naših nekaj zvezdic, predvsem ta velike zvezdice poskušaj izbrati, da jih bova potem lahko prilepili na kozarec. Takole in še eno okence in bo tale vasica pripravljena. Rekli sva, da tale delček, ki
kjer se vidi svinčnik, bova obrnili tako, da bo obrnjen na notranjo stran kozarca. Tako, vasica je pripravljena, zvezdice so pripravljene, sedaj pa na tale spodnji rob kozarca prilepiš obojestranski selotejp, takole od začetka, pa lepo takole natančno po kozarcu, Maša kar izvoli, nalepima selotejp, ga odrežeš tukajle na robu. Tole je pripravljeno, sedaj pa na vsako strešico prilepiš še košček, pa na vsako smrečico košček mali tegale selotejpa. Tak, da se ne bo videl, a ne? Take, ampak zato, da bova hišice pritrdili še po strešici. Še smrečica. Tako. A sva sedaj, nekaj sva naredili narobe, bova tale lepila, prilepili takole na tole stran, kjer sva rekli, da se ne bo poznalo, da se pozna svinčnik, ker bo ta stran obrnjena k steklu. Tako. Pa še ena smrečica. Pa takole, veš, kaj bova še naredili? Ja, sem jaz prej na robno stran nalepila. Nič hudega, ker sem ti jaz tako obrnila. Sedaj pa boš tele drobne lističe, ali pa če ti odstraniš iz kozarca, selotejp, sama pa ti bom iz tehle drobnih delčkov, ki si jih nalepila na hišice in smrečice. Takole. Bo šlo. Tule ga samo stisni fino, takole. Sedaj pa takole postaviš kozarec, lepilo je nastavljeno in tole hišico takole poskušaš na selotejp lepo oviti. Še takole na drugi strani, poglejva, če je v redu, stisneš hišice, je v redu. Takole, sedaj si bova pa malce pomagali z univerzalnim lepilom in sicer tako, da boš ti na zgornjo, to se pravi na nebo, naredila take male pikice, kozarec kar takole primi v roko, malce naneseš takih, malce paziš takole, da bo res samo pikica lepila, ker so zvezdice zelo majhne, mogoče ga to odvečno lepilo Maša tukaj najprej odstraniš, pa bo potem lažje tako. Sedaj pa res čisto male pikice naredi, pa kar na te pikice potem nalepiš še male zvezdice. Pa ne preveč, a ne? Tako. Jih mora biti tako. Tudi prenizko ne smejo biti, a ne? Tako da se vidi, da je to nebo. V redu, sedaj pa nanesi še zvezdice, ki si jih prej narezala, kot sem rekla, če nimamo luknjača, ni za to, pač zvezdice narežemo na roko, pa so lahko tudi malce večje. Sedaj boš mogla pa Maša kar hitro lepiti, ker drugače se ti bo tole lepilo posušilo. Ki sva ga nanesli, a ne? Boš mogla hitro, malce si, mogoče prst celo. Tako, pa kar naprej. Sliniš, primeš zvezdico, pa novo zvezdico naneseš in naprej. Tako. Pa še naprej. Tole, pa še 4 zvezdice, če pa bo lepilo se posušilo, bova odstranili, pa bova potem na novo nanesli. Kakšno večjo. Kakšno večjo, ja, ker je malce večje je lepilo na kapljici, da ga potem pokrijeva. Tako.
še 2 mali zvezdici in bo najina lučka gotova. Takole jo bomo pokazali našim gledalcem. Pri koncu današnje oddaje sva. Če želite ustvariti tudi naslednjo sredo, na zgled ob 18. na VTV-ju. Prihodnjič pa bova izdelovali stojalo za shranjevanje uhanov. Nasvidenje do prihodnjič. Adijo!